Od petka 8. do nedelje 10. aprila bo sejem lovstva in ribištva v ogled in ugoden nakup ponujal lovsko optiko, opremo in pripomočke ter oblačila za lov, pripomočke za kinologijo in ribolov ter mnogo drugega. Sejem bodo spremljala tudi strokovna predavanja in predstavitve krovnih stanovskih organizacij, med drugim tudi Lovske zveze Slovenije. Vabim vas pa tudi na 13. slovenski lovski dan, kjer bo res osrednja tema namen ozaveščanja ohranjanja risa tega našega kralja gozdov, ki tudi predstavlja Slovenijo v različnih oblikah kot maskota. Tako da bomo o tem spregovorili o učinkih, o ukrepih, pa mogoče tudi o korakih, ki jih moramo v bodoče narediti, da nam tudi kakšni raziskovalci in znanstveniki povedo, kako naprej. Ribiška zveza bo na sejmu v ospredje postavila dva poudarka. Poleg naravovarstvenega, ki v ospredje postavlja probleme ohranjanja slovenskih avtohtonih vrst rib, tudi promocijski. Če smo v preteklosti promocijo delali predvsem na slovenskih salmoninih, se pravi muharskih vodah, kot so Sava, Bohinjka, Soča, zgornji tok Krke, zgornji tok Savinje, smo morda kar malce pozabili, da imamo v Sloveniji tudi lepe nižinske vode, predvsem v tem okolju, predvsem na Štajerskem, da imamo izjemno lepa jezera, kjer živijo veliki krapovci, živijo planilke, kot je Ščuka, kot je Som, kot je Smuč. In prav zaradi tega smo prav v letošnjem letu in čakali smo na to priložnost, pripravili posebno brošuro Lov krapovca in planilk v Sloveniji, ki smo jo tudi prevedli v tri jezike, francoščino, italijanščino in pa angleščino, in ki bo predstavila najlepše slovenske reke in pa jezera za lov plenilk in lov krapovcev. Direktorat za gozdarstvo in lovstvo bo na sejmu predstavil trajnostno večnamensko in sonaravno gospodarjenje z gozdovi in trajnostno upravljanje z divjadjo. Gre za sistem oziroma principe, na katere smo lahko Slovenci izjemno ponosni. Zakaj? Poglejte, na ravni Evropske komisije potekajo napori, da bi izboljšali upravljanje z gozdovi in šele sedaj se oblikuje sistem, kako bi z gozdovi bolj sonaravno upravljali. Zapravo, išče se definicija closer to nature, angliško. V Sloveniji imam pa dolgoročno tradicijo tega sonaravnega upravljanja z gozdovi. In to bomo tudi na tem sejmu predstavili, zakaj. Gost jemljamo kot ekosistem, neločljiva komponenta. Mi ne moremo ločiti gost od živali, od prostoveče živali, ki živijo v tem gozdu. Torej mora biti tako upravljanje, gospodarjenje skupno. In Slovenija je edini primer, se tega ne zavedamo, kjer imamo skupne, dolgoročne gozdno-gospodarske in lovsko-upravske načrte. Tega v EU ni. In to moramo predstaviti kot izjemno uspešen in dober primer takšnega upravljanja z vsem ekosistemskim pristopom. Zakaj to poudarjam? Načrte, ki jih, ali pa ukrepe, ki jih mi načrtujemo v slovenskih gozdovih, ti ukrepi imajo vpliv na divjad. In ukrepi, ki jih načrtujemo glede upravljanja z divjadjo, imajo vpliv na gospodarjenje z gozdovi. Torej, zato je pomembno, da vsi deležniki v procesu priprave in pa sprejema načrtov te sodelujemo in poiščemo najbolj primerne rešitve. Zato bomo na tem sejmu kot rdečo nit predstavili to trajnostno, sonaravno večnamensko upravljanje z gozdovi in pa trajnostno upravljanje z divjadjo. Na sejmu Naturo bodo v ospredje postavljena številna turistična društva iz cele Slovenije. Tukaj na sejmu bomo želeli predvsem opozoriti na ta usmerjen turizem v slovenskem naravnem prostoru. Danes v tem času opažamo, da je na nekaterih delih v naši državi tudi po 6-krat več ljudi v naravi, kar je prav, vendar znati pa moramo tudi več narediti na sami osveščenosti in podobnih stvarih. Kajti brez usmerjenega turizma ni zadovoljstva tudi na podeželju, tudi s tistimi ljudmi, ki tukaj živijo. Zato bomo posebej predstavili tematske poti v naši državi, kar 10 tistih šampionov najboljših, ki so zares primerljive tako v evropskem tudi kot v svetovnem prostoru. Kajti ravno tematske poti, ki jih je 700 v naši državi,
meri okoli 6000 km, so nedvomno lahko izjemen, ne samo turistični produkt, temveč so tudi izobraževalni, sprostitveni produkt. In o tem bomo tudi tukaj posebej spregovorili in tudi jih prikazali. Sejemsko dogajanje bo popestrila tudi velika razstava starodobnikov Automoto Klasika. Kar na 5000 kvadratnih metrov in tu se deluje kar 27 klubov, ki skrbijo za tehnično dediščino, predvsem kar se tiče transportnih sredstev, od avtomobilov do tudi gasilskih avtomobilov, vojaških, glavne starodobnikov, tisti, ki pač hočejo ohraniti to dediščino, to tehnično kulturno dediščino. Od 21. do 23. aprila pa bo sejmišče v Gornji Radgoni zasedel že 31. mednarodni sejem gradbeništva, energetike, komunale in obrti Megra.